Dan, kako ste? Sonce, vetro. Tretje gre rado, četrto pa Jože. A Jože. Ja. Jože gre pa z vaja, ne? A je Jože ja. V ekspediciji ali ne? Luka je, Luka. Luka. Tisti je tvoj stric, menda. Ja. Kdo je še v tvoji ekipi? Luka? Luka pa v bistvu novinar. Pa novinar, cool. Andy, kako je s tvojim podjetjem? Zdaj, oziroma, sorry, grem še enkrat. Zebra Boy, kako je s podjetjem Afrika Bombatan, Diamant? Gremo še enkrat, da bo prosim, Janko. Zebra kit. Zebra, kaj te kit? A veš, jaz vem, zakaj je on kit. Zato, ker je ugotavljal, ko je prvič šel v Afriko in videl konje s progami črnimi, je mislil, da je kdo plod barvo. In on je ugotovil kasneje, da je to zebra. In jaz sem sugeriral podatek, da tudi karate kit je v prvem delu mogel plod najprej barvat, da je potem postal dober karateist. In iz tega izhaja plod barvat, zebra kit. No, on je kit zato, ker je videl prvič kita, kak mu je špricilo, pa se jaz pa spomnil sam nase in zato je zebra kit. Gospodišnja Dijana, čez približno 20 minut končamo, ne? Tete, jo, izbogljati zebra. Ja, tako? Gratka, moramo še prav to povedati. Kaj bo te videl s temi faliranimi diamanti, Nino, ki bo v Južnoafriški republiki, bo vašemu podjetju in rudnikom pomagal zato, ker se bomo za čas odkupiti, ker imate vi časom merilce čez. In kaj, s tistimi faliranimi diamanti, ki jih brusite, ne vem, Rogaške, kjer polika šprica kazal do lapom. Janko, to dela ena druga ščerinska ves, ne? Mi dol kopljamo prave diamante. Nino se je poskusil z našim posebnim orodjem in mislim, da mu pristoji. Nino, kako se počutiš ob tem res motoriziranem ali pa avtomatiziranem orodju? Kako se ti zdi? Polavtomatsko orodje je res, da bolj narejeno za Andijeve roke, ampak če bo treba, bomo tudi to naredili. To ni za moje, to je za roke študentov, s katerimi pač... To je naša delovna sila. Jaz imam občutek, da se vidim, da tja ne bosta zmena, ampak imam občutek pa ta, ki me nikoli ne vara in ne zapusti, da gre res za švedsko več slamnate filme in čisto na tegovancijo. Na tegovancijo. Samo nekaj bi še dodal, ne? Janko, v mesecu aprilu se bo zgodilo ena... Kako bi rekel? Dražba. Ena dražba se bo zgodila. Videl sem, da prodajo en diamant. Tako, en največji beli diamant. Tako, brez napake. Sam ne reči, da je ta pri vas bil skopan. Pri nas je bil skopan, pri nas smo ga brusili, obdelovali. Je pa vreden, Dijana, koliko? 10 milijonov dolarjev. Bo sklicna cena, ja. Tja do 13, recimo. To je vaš diamant. Od 10 do 13, to je naš diamant skopan v našem beli. Kaj vse svet kupi? Takile firme ponujejo. V redu, vseeno, ok, beli diamant, tukaj vam je zmanjkalo, menda spreja, ste pa kar takega light natur dali na prodajo. Hvala lepa, Andy, oziroma karate kit boj, zebra, whatever.